Dobro jutro, evo, ura je nekje 9:30, danes sem se menda po 2 mesecih, več kot 2 mesecih, zbudil celo v jutro, kjer me je malo zeblo, tako da, kot kaže, se bo to končno te temperature malo ohladile, to sem že komi čakal v bistvu. Tako da ja, zdaj si pripravim zajtrk, tule lahko vidite, se vidi, ja, kosmiči, danes imam bolj malo kilometra pred sabo, mislim, ne, ne, 25, tako da, to je ene 5 ur hoje, tako da bom tudi bolj počasi štartal. Mislim, da bom šel na eno kavico še prej v mesto, pa počasi spakiram, pa gremo naprej. To je to, se čujemo. Servus. Za mano je 16 km danes, od tega sem imel zdaj zadnjih 10 km vzpona, takega rahlega, tako da ni bilo neke sile. Bolj kot ne, vse super, samo edino, kaj je problem, da zajtrk ni bil ravno najbolj posrečena kombinacija kosmičev, pa sem pojedel jogurče, pa sem še spil gor Sprite, pa če to ne je bilo dost, ne, sem še pa zraven pol na bencinski spil eno kavo pa banano, tako da. Ampak okej, ni tako, da ne, nič takega, da ne bi preživel, tako da v glavnem dobro, to je to 16 km. Imel sem plan v prvo ene 24, da danes sem zgleda, ker mi dobro gre, bom lahko naredil še kakih 5 dodatnih, tako da bom šel danes preko 30. To je to. Čas je za malo malco, tako da evo, kruh, upam, da ga bo dosti, pa voda. To druga nimam, žal. Ej, hecam se. Imam še druge stvari, samo mi zdaj ne paše nič druga, razen tole, tako da. Tole kar dosti do večerja, za večerjo pa verjetno dan se na juhica, tada. Servus. V prejšnjem videu sem omenil, da bom verjetno danes naredil več kot 30 km, ampak sem se premislil, zato ker zdaj, ko sem prišel do enega finega prostora, da ne vem, v zadju se vidi, ja, sem tudi skrit, malo nisem viden, tako da je zelo dober prostor, ki bi ga težko najde tule. Tako da sem se odločil, da bom kar zaključil, tako je bilo najprej planirano, po 25 km, tako da šotor je postavljen, zdaj pa si še oddahnem 15-20 minut, pa pripravim nekaj za pojest, dam kak film gor, pa bo čas za spanje. Jutro, evo, nov dan je tu. Danes bo verjetno malo bolj zanimivo kot včeraj, kot na posnetku lahko vidite, je tudi oblačno, kar mi je všeč. Drugače pa danes imamo v planu 38 km, od tega 30 km vzpona, tako da bo danes kar naporno. Sreča je, da nimam veliko prometa, evo vidite, da odkar sem naredil, zdaj delam tale posnetek, se ni pripravil niti en avto mimo, tako da ne vem, v uri pride mimo, ne vem, 10 avtomobilov, tako da je veliko lažja hoja. To je to, se slišimo pol. Rekle, evo, počasi se začenja moj današnji vzpon. Vse mogoče tule na video ni videti, ampak živo je definitivno drugače. Vse ni druga, sam zraven je še bo treba porivati tale voziček, ki je, ne vem, vse skupi. Sama teža vozička je 18 kil, pa hrana, voda, vse skupaj mislim, da nanese okoli 40 kg, vse skupaj, tako da. Ampak okej, ne bomo se pritoževali. To je del poti, ne more biti vedno ravno. Pač ja, bo pa toliko večje zadovoljstvo, ko prijem na vrh. Mislim, da bom zelo do vrha, še ne vem, ne, 20 km. Pol pa sledi jutri spust, tako da jutri bo pa na easy. Tako da. Uživajte do naslednjega videa. Sijas. Tule sem prišel. Tule gor se moram pa privlečiti. Tako da ja, tule me čaka malo spone še. Tako da, zdaj smo trenutno na 36 km. Ja, mislim, da še ne slabo urco. Pa bom zaključil za danes. Takole, evo, moj prvi 2000-ak
od zdaj naprej pa sem še gor. Po 8 urah in pol, pa 40 km sem te prispel na cilj. Kot vidite, v zadju je tule megleno. Danes bom spal nekje na 2000 metrih, tako da me definitivno ne bo vroče. Šotor sem bo postavil kar tule, da tam na kotu tule, tako da. To je to za danes, jutri pa naprej. Dobrodošli v dnevu 199. Evo, megla počasi izginja, dela se lep dan. Danes imam sam 30 km, pa še to je spusta, tako da danes bo v bistvu vse skup zelo, zelo na easy. Ne bo nikega napora, tako da mislim, da začer ne bom zmatran. Ja, nič, to je to, te pa gremo zdaj spet narediti par kilometrov, pa pol, če bo kaj zanimivega, se slišimo, oziroma vidimo. Sjas. Kot že omenjeno, sem prispel do mesta Nanogasta. Mislil sem sicer še malo nadaljevati pot, pa pol tam nekje najditi prostor, ampak ne bo šlo zato, ker je dvopasovnica in bi bilo težje. Sem najde tule eno nogometno igrišče, vrata so odprta, teda ne vem, tule bom probal poiskati nek plac. Tam leži, vidim, bo neka opcija, upam samo, da ne vem, ben priš težiti mi, ampak ok, če pa ne, sem pa že probal zmeni, tako da. Hajde, sjavs, jutri pa v Čiresito. Kot že rečeno, se nahajam tule na nekem nogometnem igrišču, teda sem tule najdel tudi prostor, sem malo skrit za zidovi. Mislim, da bom kar tule ostal, dal sem tudi šotor še razprostrl, da se še posuši od jutra, se ni uspel posušiti, tako da. Ja, to je ena izmed tistih stvari, ko sem že mogoče del menil, takle divje kampiranje, ko je zanimivo, ko nikoli ne veš, nikoli nisi ziher, a bo prišel kdo, ali ne bo prišel, ampak ok, to je tisto, kaj naredi bolj zanimivo. Vse to potovanje.